Dobrodošli v tretji epizodi The Cubeception, z vami igramo Matic in... Bela čete, ponovno z vami. Ja, ponovno. In že v prejšnji epizodi se jaz tule matram, ne pišu gor, ne. On še pa vedno čaka. In šprint, op, ratalo, shift. Asasin pa tak. Ma, košiša. Vreja, sem že tu. O. Nothing happens, gremo naprej. Odej, pojď. Ja. Ja, kam moš tu? Tukaj, hor. A ja. Ti si šel napačno smer, pojď. Ja, vidim, ja. Ja ga. O, hoppa! God damn it. Daj, kaj je stalo? Danes nisi nekaj za skakanje, očitno. Ni. Nisi ti ninja. Nisi ninja, ja. Come on, evo ga. NE! Najmo! To je zastavno. Čo, jaz na pauze vmes. Ja, takle gleda, ne vem, še ti pada, ja. Od... Jaz sem skoraj naredil skoki za vogala, si videl to? Ne možeš uspet v napačno smer. Evo ga. Tak. Bravo. Zdaj pa skočim. Tja. Pa skočim. Sem, evo ga. To. Huh. Fa. Se zašto. Pro master. Ful. Ful, ja. press button simultaneously. Ajde, sma. Tri. Ja. Štiri. Zdaj. Nisma ravno. Še enkrat. Ajde, okay. Tri, štiri, zdaj. Ne! Tam na podi, je. Evo ga, ajde, gremo še enkrat. Drž vas desnim klikom. Ah! To. Vrate se odpirajo. Hm. Kaj pa to? Minecraft. Ali te je pol nekot moglo hitro skos iti, ali kak je to? Ja, po moje tudi ja. In to oba skrat. Ali pa če je tole odprto, daj probam še enkrat. Kar drži. Čaj me je zašprintal. Ne, yes! Je tam kaj na drugi strani? Ja, je. Ok, cool. He, hudo. To ne moramo odprat. Mora odprat. Ne morma, ne smemo nič razbijat, tak da glowstone ne smemo uničit. Nič, hvala. Shield will prevail. Pa gram prej toto kocko, vlači vse posod. Keep slave on short leash. A, tole pa toti je bug za skrinjami. Viš, kak so obrjene? Ja, res je. 1.8. A ja, tu gor je treba iti. Pa že? Wow, gledaj, kaj dobri painting v tem texture packu. Neki creeper pa časopisni izrezek, nekaj tega. Ja, ti na vidiš tega. Ne. Ful dobro. Če, a imaš manj karte? Dva imam, ja. Ne, si so tukaj. Reč imam pa dva. Imam dva dobro. Ostih je. Pa vzevši še v meni stack, se ni važno. Evo ga. Greš ti prvi ali jaz? Grem jaz prvi. Pojdi ti. Jaz sem mr. Ja, te poljim. Ja, potisni me. Ja, te porinem. Ja, daj, potisni me. Ja, pol sem se pa tu zaštekal. Ne bo šlo. Tu ni pol neka za sprožic. Opa, zdaj sem te vbil. Ne, nisi. To veš, da če si v lufti, ne? O, krave pa kure pa. To veš, da če si v zraku, ne? Ja. Mislim v minecarto. Pa da vdariš žival, ne? Ja. Bo umrla. Mislim, bo kao oni super hit. Ali kritikni hit, ali kaj tisto. Aja. Ja, ker te minecart zaznava, kot da si v zraku. To mi je pa všeč. To je pa block swapper. Ne pritiskat. Block swapper je to. Ko zamenja blok med sobo. Block swapper zamenja toti blok glowstone-a z blokom dirt-a. Vidiš? Pač eno tako vezje posebno. To mi je ful všeč. Samo problem je, da na multiplayeru to ponovadi ful gliči. Kje si?
Tukaj, gledam, tukaj je en prehod zgledal. Aha. Čas se ima razgledal po kmeti. Tukaj se je na vrata železna, po moje bližnica. Tu, ja. Jaz sem že dve jajce, gremo kuru nared ven. Huza, ena ni ratala. Kaj? Huza, druga tudi ni ratala. Ki si? Aha, tu si. Tukaj, gledam okolo. Ja, ni druge. Ne, tu je vse okolo graja, ja. Gremo hor. Čeprav ni res tu še neka, alo? Ja, ne, se... nič ni, ne vreje, ne gre več nikam. Ja, se tu, tukaj tudi ne. Ja, sedim tukaj gor, lost in... Ha, pa tule, ne, tu tudi ne gre. Hmm. To je neki piston, ja, alo, to je neki piston, čekaj malo. Čekaj malo. Tak, zdaj sem ono luč tam ugasno. Se je kaj tu spremenilo? Ni. Nič se ni tu spremenilo, oh. Je tudi pa tu skus, ne? Ali ne? Ja, edino gorlo greš. Tu pa nič ni, tu pa je voda, obična. Gorlo veš. To pa zares navim. Come on. Ja, tako je lahko. Če ne še enkrat sve pregledaj to kul. Tu tudi vrate. So lesene. Mislim, železne. Ja. Torej jih ne moramo odpret. A, tu je ograja. Tukaj lahko skačeš, skačeš brez... Šprintaj na pohraj. Oj. Kje? Kje si ti? Bom jaz zdaj poiskal. Tukaj gor lahko prideš. Ja, to je res, ja. Verjetno. Ne, ali pa tudi ne. Kje moraš si sploh ti? Na hiško. Na hiško moraš iti. A, na hiško greš? Jaz mislim, da tam gore. Glowstone control. Prazni česti. In kako pol tu skočiš gor na... A ja, aha, gorit. Gustav Juno. Ne! Čekaj, kaki si ti šel? Ker tu gor pol naprej nagre več. Ja, gre, na gre. Na hiško si šel, na hiško si šel? Na hiško pa na to malo ograjo. Na tudi dve male, ko sta? Ja. Okej, okay, ena pa druga, kako pol? Ja, gor, na taj. Na, toto veliko? Ja. Če pa ni šlo? A, zdaj pa šlo. V smislu, prej sem nekaj zafrknil. Evo ga, okej. Okay. Glowstone control. Pa še tu noter. Gustavno dnevnik. Začenem razmišljati, da med najenim... Najenim piše. Poskusom pobega. Da bomo mogla vidjeti vsake del kocke. Te farme zgledajo vsaj boljše kot Unending Caves. Ne, skončne, ja. Kaj ti delaš? Daj še enkrat narej to. A ja. Smislim, da se tukaj spremeni. Je tukaj zunaj osvetli farma. Sem škoda, da se ne vidi deleč, a ne? Kaj je na pika 8, ne moraš deleč gledat v jama. Ja. Opala. Moje, to je na ful velika farma. Ja, verjetno. Vse to meni, da ni važno, ali je? Moje, tudi ne. Ja, neč gre obalje, ne? Ja, čekaj, tu še neka. A ne, nič ni, nič ni. Ja, kam dalje? Desno. Ali pa levo, levo je tu še ena pot. Ki gre noter med... Nasade kaktusov, kaktusov, onih... Rido, no. A! Sugar neka, cane. Čekaj, sugar cane, ja. Se da to gor prit? Ne. Nekak bi mohlo priti, ma. Ker to je mogoče koristilo. Nekaj mora biti. A, tule noter med ridom je, čekaj malo. Aaaa. Mesto malo pucal dol. To meni ni tako hudo važno. To moje tudi ne. Kjera sleva se. A tu je cela... skakalnica spet. Ja. Evo ga, tu se štarta. Tukaj. In to je precej veliko. Ja, spet jem čakal.
Ne boš me, jaz sem preko ti. Ne! Ne! A no, evo! Ja, počakaj, še enkrat pada. Ne, zdaj sem že profi. Da! To se da, da! Da! Kaj si ti nor? Čekaj zdaj. Ma shit, no. En skok in za let. Oziroma, za let in skok. En za let in skok in ratalo, pa sem na drugi strani del padel. Nisem za pravi cajt vstavil, veš? Ho, hop! Aha, večje za let treba. Hop! Ne, ti že ratalo? Ja. Ja, če smel več poskusil kot jaz. Zdaj volim tebe. Maj sem za šprinto. Aha, Cheating, yeah. cheating. Ne se brez šprintanja se tudi da, ker mene je ratala. Samo na drugi strani tudi padem, v tem je ma, dobro. Če si šprinto, teče pojasno. Kam naj grem. Na drvo? Ma. Čakaj, me ne boš, ne? Sorry, gledalci, ne bi preč jezni. Ne, na obzide skoč, na obzide. Na obzide? Ja. Ne! Ti nijaš fly moda. Čekaj, če ne, se ne da na obzidje. A, še enkrat začetka skakat. Pa nemam več flyo. Bom lepo skako. I can do it. I can do it. Hop! Hop! Jo, živano. Brez šprinta mi je rato skočit. Te, super. Mene tudi pred dvakrat, samo sem vsaki še na drugi strani del padel. Ne, solna, to druga. Marš. To je širina 3 bloka na obzidu. A, meni tudi tisti jump rato brez šprinta pa brez vsega. Normalno. Torej, kam grem zdaj na obzidje? Ja, po moja, ja. Samo ne morem. Lahko. Tukaj vmes. Ja, pa ni dovolj velika razdalja. Razdalja je 3 bloke. To pa jaz ne morem skočit. Jaz pade za en blok dol. A. Skoč pa še do. Ok. Se vijo? Ja, bravo. Nisem preletal, nisem preletal. Sem padel dol. Ok, tukaj ni nič. Na tej strani tudi ne, a tu si tudi ti, ja. Ne, tu tudi nič ni. To je voda. To je res veliko, a ne? Ja, ja, ja. Evo, tukaj je... Tule je neka, tule je neka. A, tu si ti, ja, evo ga. Tukaj je ena, evo. Neki slime je, neki. Gor mora biti obrnen. Gor, dobro. Bližnica odklenjena. Slime je na drugi strani, veliki slime. Huge, ali pa vsaj big. Ubi ga, nije ti, brat. Samo, no, zaenkrat ne more poškodovat. Mislim, evo ga, gremo tu naprej. Tu je neka. Kje? Naprej. Samo meni, da nič ni zavijet, ali pač... E kaj, na dnu? Ne. Njet, moj tovariš. Ali pač, ne, nič ni zavijet, opa, jaz moram luft. Hop, evo ga. Ne, tule, na desni strani je vzpoda odprtina, za en blok samo tisto ne moramo uporabiti. Aha. Pa tere pa najde ten drug? Prehod. Ja, če je to to. Iron doors. Kaj se preskočilo tukaj? Čekaj, zdaj ne vem, če se to prav na uro gledam, ampak mislim, da je spet 15 minut. Pa pa zaključva. Ja, pa pa zaključva, ja. Dobro. Opa, joj, sorry.
Dobro, pa se imejte, čau bo. Ajde.